Srednjeveška glasbila. Na sliki vidimo veliko brenkal, tolkal, pihal in tudi trobil, ki so večini predhodniki današnjih glasbil. Tako spoznamo, da so nekoč poznali rebek, lutnjo, harfo, boben, zvonove, činele, kastanjete, tamburin, psalteri, dude, različne piščali in kornete. Inštrumentalna glasba je bila skozi stoletja namenjena le za spremljavo plesu, petju in zabavi. Šele v 16. stoletju se je izoblikovala kot samostojna glasba. Najbolj razširjena srednjeveška glasbila viteške lirike so bila harfa, fidel, rebek, dude, portativ, boben in piščal. Srednjeveška harfa je bila ključno glasbilo srednjeveške dobe, saj so z njo spremljali ljubezenske pesmi trubadurjev. Manjše prenosne orgle se imenujejo portativ. Poimenovanje izhaja iz latinske besede portare, kar pomeni nositi. Prav to glasbilo je bilo v času od 12. do 16. stoletja tako priročno, da so ga lahko prenašali na različna mesta in nanj igrali. Enoročni boben ali boben tabor je prenosni boben, ki si ga je glasbenik obesil okoli vratu in ga igral z desnico, z levico pa je igral na piščal. Enoročna piščal ali taborska piščal je lesena piščal, ki so igrali ob spremljavi bobna taborja. Ima v spodnjem delu izvrtino z luknjicama. Rebek je ozko godalo, ki je bilo predhodnik viole. Igrali so ga na roki ali včasih pod brado. Dude, priljubljeno spremljevalno glasbilo, sestavljajo kratka pihalna cev, zvočni meh iz kože, ki ga stiskamo pod ramo, melodijska piščal z luknjicami in dve bordunski piščali. Bordun je ležeči ton oziroma melodija sestavljena iz enega dolgega tona. Fidel je godalo, ki ima nizek razpon in so ga verjetno uporabljali za spremljanje melodije. V svoje delovne zvezke na strani 36 odgovorite na zastavljeno vprašanje, v katere družine glasbil, torej godala, brenkala ali tolkala, bi uvrstili zapisana glasbila. Poslušali bomo posnetek zvokov srednjeveških glasbil, vi pa v svoje delovne zvezke na strani 37 zapišite svoje odgovore. Katere inštrumente prepoznate na posnetku?
Poslušali bomo srednjeveški renesančni ples v izvedbi ansambla, ki se ukvarja z izvajanjem srednjeveške glasbe. Ta ples bo Saltarello. Saltarello je italijanski poskočni ples. Poimenovanje izhaja iz italijanske besede saltare, kar pomeni skočiti. Ali prepoznate katero od prej naštetih glasbil? Kako bi opisali značaj plesa? Za konec pa se spomnimo, kje smo videli največjo zbirko srednjeveških glasbil.
si zapomnila, najbolj sem se naučila, da so nekoč maske imele res nek pomen in da so jih lastnoročno na domovih izdelovali. Meni je bilo všeč, ko smo gledali glasbila in se učili, kako se imenujejo.